Spoštovane Gorjanke, spoštovani Gorjanci, spoštovani vsi prisotni. Vsi me sprašujejo v teh dneh, zakaj sem se odločil za kandidaturo. V prvi vrsti zato, ker sem na vsakem koraku ob sprehodu skozi gorje srečal številne, ki so me nagovarjali k temu. Drugič, seveda zato, ker mi ob strani stoji žena in pa kompletna družina. In tretjič, preden se seveda lotim vsebinskih razlogov, zato, ker štartamo na 8 let. Štartamo na 2 mandata, kajti v gorjah je potrebno napraviti kar nekaj stvari. Za kandidaturo sem se odločil zato, ker v gorjah potrebujemo spremembe na bolje. Potrebujemo gospodarski razvoj, da bodo mladi ostali v gorjah in da se bodo v gorje začeli vračati. Potrebujemo ohranitev in pa zaščito narave. Potrebujemo tudi več medgeneracijskega sodelovanja, da bo lepše tako za starejše kot za mlajše. In pa seveda potrebujemo bolj transparentno delovanje občine, enostavno povedano, potrebujemo več demokracije. Našo lepo naravo smo podedovali od naših staršev. In na nas je, da jo tako podarimo našim zanamcem oziroma otrokom. Ohranjanje naravne in kulturne dediščine mora zato postati naše poslanstvo. Zaščititi moramo čisto vodo. Zaradi odrinjanja te problematike v zadnjih 16 letih in zaradi pomankanja strateškega planiranja se bo občina Gorje kot njeni občani že v letu 2023 soočila z velikim izzivom na tem področju. Kljub temu, da živimo na robu Triglavskega narodnega parka in da je pitna voda iz pipe samoumevna. Gorje imajo gospodarski potencial. Tukaj ne dvomim v razvoj nadaljnji kmetijstva, gozdarstva, obrtništva, prevozništva in še bi lahko našteval. V zadnjih letih beležimo obsežen razmah turizma. Vendar poskrbeti moramo za trajni turizem. Trajni turizem, ki bo ohranjal naravno in kulturno dediščino. In dajem vam besedo, obudili in ponovno bomo organizirali Jurjev smenj in vleko vaškega ploha. Seveda je pa o razvoju domačega kraja nemogoče sanjati, če ne bo novih delovnih mest. Zato sem za sodobno podjetništvo. Gorje potrebujejo tehnološki park, kjer bodo lahko mladi kovali svoje sanje in seveda svojo ter našo skupno prihodnost. Gorje so v zadnjih letih zaradi, bom rekel, nerealizacije obvoznice na Bledu postale prometno preobremenjene. In naš slogan je manj prometa. Zato potrebujemo v gorjah logistični center za vzhodni del Triglavskega narodnega parka, umiritev prometa ter zagotovitev trajne mobilnosti. Nikogar ne bomo pustili zadaj. Zato je naš slogan tudi za najmlajše in najstarejše. Potrebujemo medgeneracijsko središče z novimi prostori za vrtec ter dnevnimi prostori za varstvo starejših, skupaj z seveda športnim parkom, ki bo koristil tako šoli kot vsem številnim gorjanskim športnikom. Za kandidaturo sem se pa v največji meri odločil, zato ker sem za mlade. Ker me boli, da mladi odhajajo iz kraja in da je količnik staranja v gorjah preko 150. Na mladih svet stoji in mladim moramo omogočiti okolje, pogoje, kjer bodo lahko ustvarjali svoje družine. Tako bomo že 30. septembra v Gorjanskem domu organizirali posvet z mladimi. Naj mladi na glas povejo, kako vidijo gorje jutri in kaj potrebujejo, zato da bodo gorje take jutri. Študentje rabijo štipendije. To nam je vsem jasno in tukaj bomo maksimalno pomagali. Mladi morajo imeti v domačem kraju možnost in pogoje, da ustvarijo družino in, kot sem že prej povedal, tudi delovna mesta, se pravi delo in pa službo. V gorjah premoremo visok kulturni nivo komunikacije. In verjamem tudi v širino. Zato je prepovedovanje
poročanja in pisanja o delu občinskega sveta in delitev Gorjancev na naše in vaše, preživeto, nesprejemljivo in neprimerno. Delovanje občinskega sveta bo javno, saj je bomo predvajali po televiziji ali preko spleta. Organiziran bo občinski svet na lokacijah, kjer bodo vsi zainteresirani Gorjanci lahko prisostovali na sejah. Ko pa že govorim o občinskem svetu, pa mi dovolite, da predstavim našo svetniško listo, ki verjamem, da bo gore naslednjih 8 let popeljala v boljšo prihodnost. Pa bom šel po volilnih enotah. Volilna enota 1, se pravi Krnica, Spodnje Gorje, Radovna in pa Zatrnik. Tukaj je naša poznana, priznana družinska zdravnica Bernarda Ferjan. Potem v tej volilni enoti kandidira tudi strokovnjak za okolje in prostor te gradbeništvo Anže Orevc. V volilni enoti 2, to je Zgornje Gorje in pa Zgornje Laze, na naši listi kandidira Tadeja Kvas-Majer, zaposlena na ministrstvu za kmetijstvo in vsi kmetje jo že dobro poznajo. Potem v enoti 2 kandidira tudi Matjaž Slivnik, Benkov Zgori, dobro poznan in seveda dolgoletni vodja ansambla Karavanke. V volilni enoti 3, Povšica, Viševnica, Mevkuš, Grabče, kandidira Janez Jan, Vokov Janez, dobričina po srcu, ki vedno vsakem trenutku priskoči na pomoč. Potem Matej Poklukar, ravno tako v volilni enoti 3, Šoberlov Matej, informatik in bo izrednega pomena pri digitalizaciji oziroma prihodu na digitalizacijo. V volilni enoti 4, Spodnje Gorje, kandidira Tomaž Bergant, podjetnik in ravno tako informatik in pa Klemen Lah, ravno tako se ukvarja s področjem informatike in digitalizacije, oba sta pa Jakobčeva iz Spodnje Gorje. V volilni enoti 5, ravno tako Spodnje Gorje, kandidira Teja Zrim, študentka prava in pa Sebastian Slivnik. Vsi poznate našega podjetnika, Štromarja, turnovega seba. In pa volilna enota 6, v volilni enoti 6 pa kandidira na naši listi seveda strokovnjaka za upravne vede, sedaj tudi članica nadzornega odbora in pa zaposlena na finančni upravi v Radovljici, gospa Mojca Kozomar. Življenje je lepo, ja, če ga znaš deliti. In skupaj s svetniško skupino bomo delili tako znanje kot izkušnje. Kot županski kandidat vsem ponujam roko, vsakemu posebej in vsem Gorjancem skupaj. Nobenega ne bomo pustili zadaj. Za kandidaturo, kot vidite, sem se odločil zato, ker boste Gorjanci povedali, kaj potrebujete. Danes je vesel dan. Ja. Volitve so praznik demokracije in prav je, da nanje zakorakamo preširno. Vsem Gorjankam in Gorjancem se že naprej zahvaljujem za podporo, pomoč in sodelovanje. Spoštovani, presežimo delitve, stopimo skupaj, podajmo si roke in skupaj tlakujmo našo prihodnost. Hvala in srečno!